V zadnjem času mi je po naključju večkrat prišla v roke skupinska fotografija iz leta 1935, na kateri je moj praded Franc Cabernet ob praznovanju 40. obletnice mature na klasični gimnaziji v Ljubljani. Ob njem je levantinski škof Tomažič, čisto v sredini pa sedi sivobradi Rajko Nahtigal kot očak, oprt na palico. Na sliki je še 19 drugih sošolcev, kar 7 s kolarjem in seveda nobene sošolke. To omenjam, ker je ena od letošnjih laureatin svojo nalogo posvetila prav izobraževanju žensk v Habsburški monarhiji. Pa tudi fantom ni bilo vselej lahko, zlasti Nahtigalu, ki je pri rosnih 12 izgubil svojega očeta. Kljub številnim oviram je maturiral in na Dunaju študiral klasično filologijo in slavistiko. Ustanovitelju ljubljanske slavistike bi bilo najbrž ljubo, da je med prejemniki dekanine nagrade kar petina slavistov, ki se ukvarjajo s frazeologijo, terminologijo in etimologijo. Nahtigal je med študijem zahajal tudi na katedro za orientalistiko, kjer pa je bil tedaj na Dunaju le osnovni tečaj kitajščine. Danes, več kot 120 let pozneje, je na Filozofski fakulteti v Ljubljani možno študirati sinologijo, japanologijo in koreanistiko. Te stroke predstavljajo kar 3 naše prejemnice. Kot vsi študentje Dunajske filozofske fakultete, je moral Nahtigal poslušati tudi filozofijo, stroko, ki ima tudi predstavnike med nagrajenci. Manj predavan pa je imel iz književnosti, ki je sicer odlično zastopana v naslovih nalog naših laureati. Nahtigal je pozneje slovensko književnost šele kot drugi univerzitetni profesor slovenskega rodu predaval na graški univerzi Karla in Franca v slovenščini. Leta 1919 je postal prvi dekan Ljubljanske filozofske fakultete in nekaterim graškim kolegom, ki so se po oktobrski revoluciji in po razpadu Avstro-Ogrske znašli v težavah, pomagal do začasne nastavitve v Ljubljani. Pozneje je interveniral tudi za profesorje Jagiellonske univerze, ki so jih nacisti poslali v taborišča. Njegova solidarnost je bila izjemna, in nam je lahko za zgled. Drage prejemnice in prejemniki, ste krem de la krem našega študentstva, humanistike in družboslovja. Ustrajajte na svoji poti, ki je že začrtana. V imenu vaših mentoric in mentorjev obljubljam, da vam bomo pri tem stali ob strani, kot je pomagal Nahtigal svojim kolegom in seveda prvim študentom. Fotografija iz poletja 1941 ob selitvi slavističnega seminarja je nadvse simbolična. Kljub vojni živa veriga študentk in študentov, ki si podajajo knjige, zadnji v vrsti pa je njihov profesor Nahtigal. Skupaj so ustvarili zgodbo, ki uspešno deluje že več kot 100 let, namreč zgodbo Filozofske fakultete v Ljubljani.